Ješkov balon. Tako, pa je. Kopanje človeka res užeja. Čas je za domačo limonado. Življenje. Naj me vrak. Baloni. Dva rdeča, moder, pa še en rumen. In še en moder. Le odkud so se vzeli? A verjetno so v vas imeli zabavo. Prav imenitno zabavo. Če jih nihče noče, jih bom pa jaz vzel. Mislim, da jih imam že dovolj. Ta pa ni bil moj. Verjetno je tisti moder balon padel na robido. To bo. Joka. Ojej. Mama Ježek, ne joči. Ja, samo trapast balon je. Ej, Bine je. Ježešna, kaj se je zgodilo? Krivi so baloni. A jih ne maraš? Rad imam balone. Žalosten sem, ker mi vedno počijo zaradi ostrih bodic. Ojej. To res ni prav. Ah, ubožec. Au. Oprosti, sam sem kriv. Je že dobro. A lahko kaj storimo? Je. Velikost bo prava. Ostani tu. Takoj se vrnem. Bo pomagalo. Si pripravljen, Ježek? Sam, Bine. Pa je. Odlično. Hurra! Previdno. Ujel si ga. Si v redu? Oprosti za lonček, Bine. Vesel sem, da se ni zlomilo nič drugega. Nihče ne bi smel ostati brez balonov. Tudi ti ne, Ježek.
kaj počne Bine? Ne vem, ne vidim dobro. Ganjaj ta norči. Tako. Super zamisel, čeprav to sam rečem. Zdaj bodo baloni varni. Izvoli, ta je samo tvoj. Hvala, Bine. Hvala. Juhu, glejte me. Glejte. Pa sem nekoga usrečil. Kje si dobil te zamaške, Bine? Potrebujem jih za limonado. Limonado, Bine? Ja. No, prav, limonada. Ups, Ježku se je snil zamašek. Še dobro, da je dovolj balonov. Bine? Ne skrbi, Ježek, že grem.